oddaja Radioaktivno. Vsak torek, med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Sem Maja Kevc in poslušate oddajo Radioaktivno. Maja Kevc predstavlja novi singel in videospot Labirint, ki bo del njenega albuma Sončnice. Boštjan sem z vami v oddaji. Radio Aktivno. Slišite lahko. Nekaj sveže glasbe. Ob tem se glasi tudi kakšen gost. Ko prispeš, mi pošli SMS. Skuvaj, ugašajo ne nove luči. 2B, Leonard in Heiko Garden so to. Čez nekaj trenutkov. Mi nekaj pove Carmen iz dueta Carmen in September. Glasbeni gost. Duo Carmen in September, polovica dueta, Carmen pa na drugi strani telefonske linije, zdravo. Živjo, Boštjan. Nadaljujeta v synth popu in ustvarjalnem duhu.
Pa ja, zdaj, če si poslušal skladbo, ne vem, ta ni ravno čist teen pop. Malo sva skrenila, oziroma malo sem skrenila in sicer se odločila narediti pop balado. Se veš, da je konstantno vztrajati v teh sin vodah, je tudi tak malce suhoparno, dobivaš pa spontano ideje in se je zgodila ena taka lušna pop baladica, no. Zato si rekla, povej mi zdaj. Ja, tako, povej mi zdaj. Zanimivo, naslov je skladba dobila, mislim, da en dan pred izidom. Prvo je bilo pokaži mi in me je producent klical in rekel, veš kaj, ta je pa tak zlajnana. Je rekel, da kaj, če bi bilo raje povej mi zdaj. Čeprav zdaj, ko gledam nazaj, se ni nekaj razlike, ne. Je na prvo žogo, ne. Tak da, ja. Je to pesem o odnosih? Ja, zdaj sem že tudi jaz malce suhoparna, ne. Nisem nek tipičen tekstopisec ali pa neki težki tekstopisec in je ponavadi pač ravno so odnosi tista rdeča nit skozi življenje in meni se zdi, da je nekako najlažje pisati o odnosih. Ja, je o odnosih, ne. Tudi nekaj osebnih izkušenj, tak da, ja, se mi zdi, da je nekako najlažje, no, o odnosih pisati. Ne, na zadnji je sta duet, kjer sta dva. Res je, moški in ženska. Tako da lahko vključujem v bistvu samo najne izkušnje zadnjih 11 let sodelovanja. Je potem epilog razhod ali pa ostanek ali se lahko obrne drugače? Zanimivo, ne vemo še, ne vemo še. Ženska oziroma ta protagonistka se v tem primeru odloči pač, da bo zadevo za nekaj časa pustila pri miru, da se reši nekih toksičnih zadev, da menja vzorce in kaj bo prihodnost prinesla, se ne ve. Torej, v bistvu se konča nekje na pol, tako da pustimo se presenetiti, mogoče pride še kako nadaljevanje. Ali mogoče kaj več razkriješ v video, ki pa je preprost in umetniški? Ja, to pa je zanimivo. Ta ideja za video mi je prišla tako sporedno, ko se je glasba delala. Nisem rekla, malce bom prešparala, rada bi se tudi malce sama sprobala v montaži in sva v bistvu z Damirjem se dogovorila z prijatelji tukaj za Furstove hiše na Ptuju, da so nama posodi prostor, Brane Lobnik je posodu Spotlight, tole lučko in sva lepo mi da to cirka rečemo 45 minut posnela, jaz sem to zmontirala in res je preprost je pa učinkovit. Meni se zdi, da fajn gre z muziko pa z besedilom, no. Se strinjam, sem bil presenečen. Hvala. Tako minimalistično narejeno. Hvala lepa. Ja, to je bil namen. Karolin, če se prav spomnim, s enim intervjujem tudi govorila, da nastaja album, kako je danes tem? Ja, veš, zdaj je zanimivo, ne. Materiala je več kot zadosti za plato, če sem iskrena že za dve. Ampak slišim ful različne komentarje. Eni rečejo, se ne splača, kaj boš s tem, nisi še štartala z bendom, ponavadi, če narediš plato, se potem to na koncertih prodaja in tako in tako in tam tako naprej. Skratka, jaz pa sem se odločila, da se bom prepustila ali pa bom šla s tokom in bom rekla tak, ko me bo zagrablo, čist iskreno, bom po moje to kreirala v par mesecih, ker materiala res imam zadosti. Je pa dejstvo, da je pa to tudi povezano z določenimi stroški in tako kot sem rekla, prej band še ni zasnovan. Praktično ne vem, kaj si naj s to plato začnem, razen če jo znam v kakvi digitalni obliki, drugače pa v odgovor, absolutno materiala je dovolj za plato, tako da čas pa očitno še ni tisti pravi. Čeprav obljubljam plato zdaj že koliko? 3-4 leta? Ja, kar nekaj časa, zato sem te vprašal. Ja, sploh ni problem, ne, ampak tako kot sem rekla, zdaj če bi šla v LP-je, ne vem, da bi šla zdaj ploščo izdajati, to je res prevelik strošek, kot sem rekla, nimamo še koncertov, nekega velikega budžeta ni, tako da ne bi se spuščala v neke pretirane stroške, dokler se pač situacija ne razvije v smeri pač to, da sva nekak medijsko malce bolj izpostavljena, ne, in se pojaviva na odrih in tako dalje in tako naprej, tako da. Glej, pusti se presenetiti, lahko pa, da se zjutraj zbudim, pa se odločim, glej, zdaj bom pa se stavila zadevo in bo na jesen plata tukaj, tak da, nikoli ne veš. Mogoče se to zgodi ob, samo da pogledam, 3:51. Ja, točno tako. Skladbo bova sedaj spustila tudi v naš radijski eter, zato Carmen, povej mi zdaj. Povem ti zdaj, da je fajn, da si poklical, da fajn, da sem lahko nekaj povedala, čeprav sem tako trujena, da grem za tako, kot sem rekla, večerjati in spančkati. In hvala lepa za priložnost in upam, da se še slišimo, oziroma se slišimo zagotovo čez kakšne 3-4 mesece. Sva Carmen in September in poslušate Radio Aktivno. Stop.
Če sem daleč stran, tvoj svet poznam, ko ostan sama, rodi se nov svet. Sem Simon Vadnjal, vi pa poslušate oddajo Radio Aktivno. Tik tak, skoraj vsak dan dnevu je enak. Rad bi dopovedal ti, na poti se lovimo zi. Tik tak, jaz sem za, preštejmo se do dna. Kje so moji kosusi, naprej bi radi celi šli. Res ne bi rad o tem govoril, niti ne bi rad o tem govoril, ampak glej, tukaj zdaj, za sva oba. Če ne vidiš, ne boli, tik tak pravljica, proti koncu bereva, kada s tavo res bi pel, pa kdo bi naju res navzel. Res ne bi red o tem govoril, niti ne bi red o tem govoril, ama glej, tukaj zdaj, sva oba. Come on.
Simon Vadnjal je novo skladbo poimenoval Malo manj. V besedilu pesmi obravnava najbolj ranljiv del ljubezenskega odnosa – razhajanje. Ob njem zapoje Katarina Noteska. V nadaljevanju. Pustolovsko srce razkrije 2B. Ko prispeš, mi pošli SMS, samo da vem, da varno si na tle. Ko prispeš. Glasbeni gost. K 2B, Gašper na drugi strani, zdravo. Živjo. Gašper, sta zaključila z eksplozijo emocij? Pa, jaz mislim, da ja, no. Pač prejšnje leto je bilo tako eksplozivno in izdala sva pač album, na njem je bilo 10 skladb, dve sva izpostavila kot singla. Za letošnje leto sva si pa pač nekako začrtala malo drugače in sva štartala čisto z novo zgodbo, malo bolj pustolovsko. Pred kratkim pa sta izdala še tudi prvi live album. Tako je, ja. V bistvu ta prvi live album bo tudi ena izmed nekih najnih želja, ko sva pač želela ustvariti live album, se pravi s tem najnim repertoarjem, ki sva ga pač skozi ta leta nekako gradila oziroma izoblikovala. Na njem lahko slišimo, se pravi, pesmi izvedene v živo o spremljavi bobnov, se pravi, tu sva imela še zraven bobnerja, live bobne, tako da je malo drugače, kot so bili do zdaj vajeni najni poslušalci, tako da lahko se ga vidi na najnih vseh teh Spotify-ih in Apple Music oziroma YouTube, tako da so pa gor pesmi mešano iz, mislim, da iz treh različnih albumov. Naslovljen pa je Ritem impulzov. Tako, Ritem impulzov, ki v bistvu zajema nekako vse to, ta najn live performance, ki pač nekako obogateno deluje z bobni. Kot pa sem rekla na uvodu, je predmet današnjega pogovora tudi nova skladba Pustolovsko srce je naslovljena. Ja, Pustolovsko srce je, se pravi, ta nova zgodba, s katero sva pač leto začela, je v bistvu komad, ki je ratal tako, bom rekel, čisto spontano, dejansko. Zgodba je taka, da smo bili z parimi kolegi na pijači in poljko je ta moška družba, se po prvi, drugi, tretji rundi odprejo tudi marsikakje takšne teme, ko se kdo izpove, in tokrat je pač eden izmed kolegov malo pojamral, da je njegova punca šla v tujino zdaj za nekaj časa in da ga je malo strah, ne, ali bo prišla nazaj, ali si bo našla drugega. In meni se pa zdelo ful zanimivo, no, pač itak ful rad povzemam iz tega, kaj se mi dogaja okoli mene oziroma meni, in sem nekako s samim besedilom pač prišel do Primoža in sva pol skupaj ustvarila melodijo, ki je prav tako taka, bom rekel, pozitivna, hitra, zapomljiva. Ma pa tudi en poseben video spot tako malo. In sicer je bilo tako, da mala pač mi dva najnega kolega, Jurija pač, ki nama dela večino videospotov. In sva tokrat pač ravno bila v procesu, ko sva ustvarjala komad, nekje na sredini sva bila. In imel še naslova Pustolovsko srce. In sva ga pač vseeno malo potipala nekako je kaj s časom v prihodnjih tednih. In on pravi, ja, grem na Šrilanko zdaj čez 2 tedna, meni. Če imate zdaj kaj zaposnet hitro, podme pa ni 3 mesece. In potem se v teh 2 tednih, kar se tiče videospota, nič ni zgodilo. Sva pa v tem času dobila nekako to sam naslov, oziroma pač nek, da bom temu rekel, izhodišče, kako komad naj bi zvenel oziroma zgledal, kaka bo zgodba. In sva mu poslala, ne, pač ga je komad našel vseeno, ni mogel pobegniti. Sva mu poslala na Šrilanko, sva rekla, lej, tu imaš komad, poslušaj, če ti zadogaja, lej, posnemi, ne, če ne, sponi panike. In čez en dan nama že piše nazaj, ja, lej, komad je kut, bomo nekaj naredili. Tako da je v bistvu posnel video spot na Šrilanki, res ful tak slikovit, eksotičen. In nama ga dejansko dostavil v Sloveniji, on je še zmeraj tam, midva sva spot dobila in o pravem času na pravem mestu. Torej gre pri tem za glasbeno in pravo popotovanje. Dejansko res, ja. Glasbeno, lahko tudi rečem, da sva tokrat sva šla dejansko itak ful midva, ko ustvarjava, raziskujeva, pač nekako najprej vsak posamezno, pa so pa še skupaj. Ne? In tokrat je bila glih ta fora, jaz sem pač se učil neke nove stvari na kitari, sem malo raziskoval Dire Straitse in ta pač njihov stil igranja in pol Primož je bil nekje v old disco vodah in sva pol to nekako združila in
je nastalo v bistvu pustolovsko srce z nekim takim pridihom diskota in novodobne, pač novodobnega sounda. Skladba je tu, Gašper, kako razmišljate naprej? Za naprej imava v bistvu za leto skozi se zastavila. Zaenkrat nič ne planirava, nimava nobenih koncertov, zaenkrat sva rekla, da bova pač prvo polovico leta imela bolj tako kreativno, da si pač nekako nabereva material, rada bi izdala še letos mogoče dva singla, no, pač enega poleti, enega v jeseni. Potem pa bi za jeseni oziroma čez poletje bo zigr se nabralo kaj teh koncertov, v jeseni pa pač bi rada izpeljala to, kar sva že lani obljubila, se pravi ta en večji koncert z večjo zasedbo nekje v Ljubljani, pa mogoče še kje. Drugače pa, kaj sem hotel reči, je pa, kar se tega tiče, rekla sva, da bova pač naredila si nek arsenal komadov, da ne bova pol zadnji hipo morala delati. Tako da zdaj imava v bistvu že pripravljen komad za poletje in počasi se že delava za naprej tudi tega jesenskega, da ne bova pol zadnji hip. Bo pa pomladni sedaj v radijskem etru. Gašper, imaš pustolovsko srce? Pa jaz mislim, da ga imam, no, pač definitivno. Če ga ne bi imel, po mojem, se ne bi mogel tako tudi poistovetiti, napisati takega komada, začutiti take zgodbe. Si pa sem obljubil sam sebi, no, pač da bom v prihodnosti malo več potoval kot do zdaj. No, pač zaenkrat sem bil bolj na neki te Balkan potovanja, no, pač zdaj pa bi bilo čas tudi, da malo dlje kam odletimo. Tako da upam, da v prihodnosti so storata. Živo sem skupaj, midva sva 2B in vi poslušate oddajo Radioaktivno. Rada bi zbežala času, šla od doma v tujino, z nasmehom na obrazu, brez poljuba za adio. Na oblaku gori v zraku, našla zase si svežino, s karto si že na letalu, ki te nosi v višino. Od smere si želela, da proba se, kar svet ima, greš od shoda do zahoda, od juga do severa. Odpiraš okna svojih sanj, polna si pričakovan, pa reš meni polepšaj dan. Ko prispeš, mi pošli SMS, samo da vem, da varno si na tle. Ko prispeš, napiši par besed, ne pusti mi, da moram me skrbet. Ko prispeš, mi pošli SMS, razen če našla srečo, drugi si jo čeko prispeš. Lahko mi to poveš, da več ne čakam to pustolovsko srce. Poiskala boš tak kraj, da zamenja vsak vprašaj in odgovore ti da, naenkrat drugi čampak zdaj. V sebi slišala si glas, pa se vdimila sve zrak, zdaj potuješ dale stran, kjer nikogar ne poznaš in nišče te ne pozna. Ko prispeš, mi pošli SMS, samo da vem, da varno si na tle. Ko prispeš, napiši par besed, ne pusti mi, da moram me skrbet. Ko prispeš, mi pošli SMS, razen če našla srečo, drugi si oče. Ko prispeš, lahko mi to poveš, da več ne čakam to pustolovsko srce. Odpiraš okna svojih sanj, polna si pričakovanj, napiši čao, se v redu, kmalu vrnem se nazaj.
poslušajte na YouTube kanalu oddaje Radio Aktivno ter podcastu. Radio Aktivno. Harpijer so uspešno ujeli novi indie rock val s svojim prvencem Ne pusti, zdaj ga jahajo že z drugim singlom Grem nazaj. Mi gremo naprej še z nekaj sveže glasbe. Radio, kaj pa ljubezen? Naša revolucija, moja dolina, na barikadah pogumna mladina. Odnosi se, ne? Skupina Haiku Garden. Malo znami. Sebastian iz skupine Leonard, ki pravi, da mesto že spi. Glasbeni gost. V nadaljevanju preverimo, ali moje mesto že spi. Pri tem mi pomaga Sebastian iz skupine Leonard. Zdravo. Zdravo, Boštjan. Tvoje mesto spi? Zdaj trenutno še ne. Zdaj pa širše gledano, pa časih, ja, časih spi, ja. Ne vem, kaj bi odgovoril na to. Mi smo naredili to pesem pač še v tistih časih, ko še ni bilo tako prebojeno. Zdaj pa glasbeno gledano je kar dobro, no. Gre Maribor na boljše, politično pa tak, no. Nekje vmes. Novi material izlagate na kup, vse skupaj zvedi bolj akustično, kako to? Ne vem, to je tako zadnje čase, no, tam od pod tem drugem albumu, ko smo ga izdali, smo nekako videli, da smo šli
šli mogoče malo predaleč s tem nasnemavanjem. Pri enih komadih smo dosti nasnemavali, pa kar malo tak eksperimentalni je bil ta drugi album, mogoče malo temnejši, če se temu tako izrazim. Zdaj pa smo nazaj skupaj s to oddajo Štekani, ko smo bili lanskim in letošnjim Sodnim stolpom in tako smo nekako akustično zastavljeni trenutno, no, tako da nam nekako to odgovarja, no, tudi vsi komadi so narejeni tako akustično, na kitaro, singer, songwritersko, tako da probamo biti less is more, no. Nova, ki je sedaj zašla na radijske valove, pa je naslovljena Mesto že spi, je bolj politično obarvana. Ja, no, mislim, lahko bi tako rekli, ja. Čeprav čisto politično, stroga kritika ravno ni, je pa nekak tak narejeno, da pač taka mehka kritika, jaz temu pravim, no. Lahko bi bilo boljše, lahko bi bilo slabše, ne. Tako da vseeno ima neko pozitivno konotacijo in pa seveda spet je en homaž temu našemu Mariboru, ki nam nekako ne gre z glave. To pomeni, ko si izvoljen, si takoj pomemben. In glavni. Ja, mogoče si vsi, ki hodimo na volitve, želimo, da ne bi bilo tak, pa da bi pred volilnih časih vsi vse obljubljajo, potem pa je tak pač. Trenutno je v Mariboru tak, da je pač roko na srce se je kar dosti naredilo v Mariboru zadnji čase. Tudi na Štajerska se malo prebuja, je pa še vseeno dosti, tako vsej družbi nasploh, dosti tega egocentrizma, ja, pa svoje voljnosti, pa tak. Ni najboljše. Kdaj greš ti v politiko? Ne vem, če bom kdaj šel, no. Never say never, ne. Zaradi čenega kruha se največ pojem, pa ker nimam ambicij, da bi kdaj šel v politiko. Mislim, da se mi že smehom vse odgovoril. Ja. Pesem spremljala tudi video posnetek v živo. Ja, to smo posteli na lanskem letu na našem prvem Štekani doma, Leonard iz Štekani doma, kjer smo pred nekaj leti smo že začeli to akustično našo odisejado, ko smo priredili te naše električne songe v malo bolj akustično in malo bolj intimno preobleko. Takrat smo tudi vse aranžmaje naredili, potem smo imeli se skupaj začelo v Vodnem stolpu na Lento, smo imeli en koncert, malo zatem se je glas očitno razširil. Smo bili tudi povabljeni v to, da Štekanje, Kjurete Longihi, in se je nekako to gradilo in dobivali smo odlične kritike na to, tako da smo potem nadaljevali v tej smeri. Leto smo pa zdaj, prejšnji teden smo pa imeli tudi spet dva razprodana koncerta v Sodnem stolpu, kjer je krasna kulisa, tudi veliko gostov smo imeli, tako da nam to očitno leži. Bomo pa sedaj zaslišali tudi aktualno, čeprav jo na naši frekvenci že nekaj časa poslušamo. Zato Sebastian, ali Mesto res že spi? Kot sem rekel, ne? Po noči spi, v naših glavah pa je, da imamo vedno odprte oči, ko Mesto spi. Mesto že spi, zgodaj ugašajo njegove luči. Mesto, ki spi, gluho je za sanje svojih ljudi. Mi smo skupina Leonard in vi poslušate Radio Aktiv. Sanje svojih ljudi.
Nekatere misli je potrebno prepovedati, nekaj ljudi potrebno zapreti, to jim bo pomagalo, pravijo, kaj pa ljubezen. Pomagalo, pravijo, kaj pa ljubezen.
ljubezen. No Offense so predstavili novi singel Kaj pa ljubezen. Kaj pa ljubezen se gre o ljubezni, norosti, svobodi in o tem, kaj vse doživljajo ljudje, ki smo jih označili za nore in stlačili na rob družbe. Pravi v zasedbi o novi skladbi. Pesem bo del njihovega albuma Čudovito in čudno. Ne preslišite. Še skupine Haiku Garden, ki bo sprožila plas. Glasbeni gost. K skupini Haiku Garden, Luka, na drugi strani zdravo. Dobar dan, živjo. Luka, glede na prvi del vašega glasbenega imena, moram biti očitno bolj pesniško kratek. Ja, mislim, ni treba, poželi, no. Če pa je zraven še vrt, potem pa je lahko vse skupaj tudi vredno v kakje daljši oblike. Ja, mislim, sej, sodobni haikuji so tudi že zelo proste forme, ne, tako da, ja. Za skupino je že kar nekaj materiala, leta 2022 ste tudi izdali album, je sedaj že čas za novi material? Ja, je čas že, ja. V bistvu je tako, da imamo že praktično, lahko bi rekel, dobre pol, v vsakem primeru en zajeten kos albuma sledečega že posnetega, ki ga v bistvu zdaj se še nasnemavajo stvari, vokali, kakšne kitare in tako. Večinsko je pa že posnet, no. V bistvu imamo, smo bili februarja letos, pa že lani smo bili v Bertek studiu v Kočevju, kjer smo posneli ene dobrih 10 komadov in to se zdaj še nasnemava in rihta in tako dalje. Tako da gremo vztrajno proti novemu albumu. Ja. In v kakšni glasbeni smeri razmišljate v primerjavi s prejšnjim izdelkom Loose Contacts Tense Present? Ja, kot tudi prejšnji album bo tudi ta stilsko dokaj pester, že na prejšnjem se je dal slišati, ne, kakšni komadi so bili bolj, ne vem, klasično shoegazerski mogoče, kakšni so bili bolj noizerski, kakšni so bili bolj garažni rock, kakšni so bili mogoče celo malo kraut rockiš. In ta nov bo prav tako, no, bo tudi sej, ne nujno v teh preomenjenih žanrih, ampak bo zagotovo tudi stilsko pester in raznobarven in bomo tudi probavali začinti to neko našo shoegaze sound z drugimi zadevami. Za razliko od prejšnjega bo pa v slovenskem jeziku, ja. Ne nazadnje pa to najavlja tudi skladba Avalanche. Je res, to je prvi single z prihajajočega albuma, tako je, ki je v slovenščini, ja. Kako to, da ste priklopili v slovenski jezik? Ja, v bistvu smo že več let probavali, malo razmišljali, potihem nekaj eksperimentirali, ampak zdaj pa pač končno bil čas, da smo se odločili, da probamo kar cel album v tem narediti. In hoteli smo v bistvu ta naš siceršnji sound, ki smo ga, mislim, da že nekako vzpostavili tekom dveh albumov in enega kratkometražnega, probati zdaj nekako pretopiti v ta slovenski jezik, pa da še vedno to, da še vedno ostane naš zvok, da se še vedno sliši, da smo to mi. Ja, tako nekako. Torej vas Avalanche ni odnesel, temveč prinesel. Ja, ja. Res je. Moram pa sam mogoče na tem mestu lahko še podarim, da to, da ta zdaj prvi singel, ne, ni zdaj to kak indikator celotnega albuma. Kot sem že prej rekel, bojo zelo različni komadi, tudi taj mogoče malo bolj tak psihadelično popiš, kakšni bojo pa tudi, ne vem, bolj žgal, kakšni bojo bolj sintovski in tako naprej, skratka, bojo različni komadi. In o čem pojete v Avalanšu? Ja, meni je vedno fajn, da nekak probam ne preveč izdati, da odpuščam možnost različnih interpretacij in tudi v teh besedilih, ki jih delam, se jih da vedno, niso enoznačne, se jih da vedno na ful različnih načinov brati in mogoče kakšen vers govori bolj v eni stvari, o drugi vers, o kakšni drugi in to se lahko ful različnih, mislim, zato tudi dopušča toliko različnih interpretacij, ampak recimo, no, nekaj tako v grobem bi rekel, da je govori tekst o bežanju, v smislu tudi kot nekega posledica nezaupanja vase v odnosu tudi do drugih ljudi, kjer pride potem do raznih tren in zadeve lahko pač narastejo, kako bi rekel, in pride do nekega avalanša, lahko kdaj se stvar prekipi, ne, tako, na kratko. Pesem spremljala tudi video, ki je zimsko obarvan, kam pa se peljete? Peljemo se
Dobro vprašanje. Ja, video je tak malo, ne. Se mi zdi, da bi moglo biti očitno, da je tak malo je zajbancija. Ne. Ponazarja neke štiri prijatelje, ne, v tem primeru naš band, ki pač grejo na neko na nek izlet v gore ali kaj, in vmes se zgubijo in pa se spet najdejo, lahko bi rekel. Tako. Ampak ja, no, video je zelo tak. Bi rekel. Je prisotna samo ironija, upam, da bo to, da je to razvidno, pa upam, da vas nasmeji. No. Predlagam poslušalcem, da si video ogledajo na YouTube-u, midva bova sedaj pesem spustila še v radijski eter, zato Luka, sproži plas. Ja, evo, hvala vsem poslušalcem Radija Prlek in uživajte v poslušanju in dajte komad na glas. Ne. Hvala. We'll be right back.
oba poslušajte na YouTube kanalu oddaje Radio Aktivno ter podcastu. Več informacij na YouTube, Facebook in Instagram kanalih oddaje Radio Aktivno ter podcastu. Še pogled v prihodnji torek, ko se v studiju ustavi skupina Eyes on Fire. Črni deček s pticami v rokah. Za konec še zasedba Nabla X, ki predstavlja novi singel Revolucija, ki se glasno postavlja ob bok mladi generaciji, ki spreminja svet. Mladina upa, nikoli ne obupa, svetloba v temi ne utone za manj. Vsi na barikade, danes je ta dan! Korupcija v mestu, vabi nas upast, mladina kot ogen, ne pusti se ukrast. Strast gori kot svetilka v noči, vsi na barikade, danes pet poči! Revolucija moja dolina na barikadah, pogumna mladina. Naša revolucija moja dolina na barikadah stoji, pogumna mladina. Radio Aktivno.